Moram povedati spet, tako kot poudarjam vedno znova, da smo lahko z rezultati delovanja strateško-razvojno-inovacijskega partnerstva MatPro zelo zadovoljni. Vse nam to priznavajo ne samo partneri, ki so vključeni v naše partnerstvo, ampak tudi okolje, v katerem delujemo. Vse smo po rezultatih na zavidljivem nivoju med vsemi partnerstvi po vseh 9 prednostnih področjih. Veliko smo naredili na skupnem razvoju, predvsem v smislu povezovanja tako med posameznimi podjetji, interdisciplinarno in disciplinarno v panogi, te tudi inštitucijami znanja. Po drugi strani smo pa zelo dosti naredili tudi na področju razvoja človeških virov, kjer intenzivno delamo na kadrovski platformi in jaz mislim, da z vsemi aktivnostmi je nujno, da jim implementiramo in verjamem, da bomo to v letošnjem letu s tako veliko intenziteto tudi nadaljevali. Tisto, kar je zelo pomembno opredeliti kot rezultate naših aktivnosti, je še tudi področje trajnosti. Največ smo naredili na področju družbene trajnosti, ker smo tudi izdali en priročnik, kako se naj podjetja lotevajo tega področja in teh aktivnosti v tem segmentu. V naslednjem obdobju posvečamo več pozornosti tudi okoljski trajnosti, tako zakonodajnemu okvirju kot vseh ostalih področjih na tem segmentu in seveda tisti poudarek, ki pa je zelo pomemben zaradi izvozne naravnanosti našega gospodarstva, ki je vključeno v strateško razvojno inovacijsko partnerstvo, je pa seveda področje internacionalizacije. Tudi tukaj se intenzivno povezujemo in lotevamo različnih aktivnosti, predvsem povezanih z Vanguard iniciativo, tako da je področje zelo veliko in tudi rezultatov, ki se nam kažejo skozi kazalnike uresničevanja našega akcijskega načrta, ki praktično vse dosegamo ali presegamo na zavidljivem nivoju. V lanskem letu je bila sprejeta obsežna zakonodaja z področja krožnega gospodarstva. Dejstvo je, da ta zakonodaja govori o ravnanju z odpadki. V bistvu gre za spremembe okvirne direktive odpadki in tudi drugih direktiv z področja embalaže, električne, elektronske opreme, baterij in tudi odlaganja odpadkov. Da usmeritev je krožno gospodarstvo, torej predvideva ukrepe, ki načrtujejo potem proizvodno izdelkov, ki so bolj trajni, ki so ponovno uporabljivi, popravljivi in seveda tudi reciklabilni. To je ključna usmeritev. Na današnji delavnici se bomo pa posvetili tudi pogojem, ki govorijo o stranskih proizvodih, pogojev, ki govorijo o prenehanju statusa odpadkov in seveda tudi o razširjeni odgovornosti proizvajalcev in ločnici med odpadki in proizvodi ter kemikalijami. To so vsebine, ki so pomembne za SRIP MatPro.